Podpis pogodbe za ureditev cone sever v Šentjerneju, utrip glavnega trga v času obnove, 10 let folklorne skupine v Dolenjskih Toplicah. Lepo pozdravljeni. V občini Šentjernej so dopoldne storili nov korak na področju razvoja gospodarstva in odpiranja novih delovnih mest. Prvi mož občine Ratko Luzar je namreč s predsednikom uprave Kostaka Miljenkom Muhom podpisal pogodbo za izgradnjo cestne in komunalne infrastrukture na območju poslovno-storitvene cone Šentjernej sever. Prizadevanja občinske uprave za komunalno opremljanje območja velikega dobrih 7 hektarov so trajala 2 leti, saj so bili na prvem razpisu za državna sredstva neuspešni zaradi nepridobljenega okoljevarstvenega soglasja in posledično gradbenega dovoljenja. V drugo jim je uspelo. 8. januarja je prispela odločba o odobritvi sredstev, 29. marca pa tudi podpisana pogodba z ministrstvom o sofinanciranju. Za naložbo po pogodbi ocenjeno na 1,244 milijona evrov so tako pridobili slabih 885 tisoč evrov. Bodoči naložbeniki v coni bodo lokalna podjetja, katerih večina se je razvila iz nekdanje Iskre, ki je šla pred več kot 20 leti v stečaj. Potem so se pojavila manjša podjetja, ki so rasla in po teh letih so zdaj zrela ali pa dobra podjetja, ki investirajo, ki morajo rasti. Za kar pa potrebujejo ustrezne pogoje, ki jih bo zagotovila občina s komunalno opremljenostjo območja. Pogoj iz ministrstva za gospodarstvo je bil, da je v 2 letih investicija končana, pa mislim, da 38 novih delovnih mest. To ni taka številka. Ne nazadnje so jih v njegovem mandatu ustvarili 250, dodaja. Krški Kostak se zavezuje, da bo cesto, kanalizacijo, vodovod in javno razsvetljavo zgradil do 20. septembra letos. Tukaj se bomo morali maksimalno potruditi, da bomo del te, kot sem malo prej povedal, uspešne zgodbe, ki so vsa ministrstva, upravne enote, občine, do sedaj vsi dobro sodelovali, da se prišlo do tega. Podjetniki so zemljišča odkupili od zasebnih lastnikov in nekaterih bodo začeli graditi že letos. Med približno 6 bodočimi naložbeniki je tudi podjetje Loko Rodjarstvo. Mi se bomo sem preširili tisto prostor, ko pač jih tam imamo, ali bo šlo mogoče v prodaje, ali bomo še imeli. Tle smo kupili 6000 kvadratov, to se pravi, da bo za nekaj let za naprej. Podjetja, ki bodo širila svojo dejavnost v novo opremljeni coni sever, se poleg orodjarstva ukvarjajo s plastiko, elektroniko in lesno dejavnostjo. Na voljo je sicer prostor še za kakšnega podjetnika. Novomeški glavni trg, zaenkrat eno veliko gradbišče, bo po obnovi zasijal v novi podobi. Ne bo več tranzitnega prometa, čeprav bo dostop z avtomobili možen. Na 2/3 trga bo veljal enosmerni promet, tudi po Kandijskem mostu v smeri izvoza iz mestnega jedra. Številne površine bodo po novem namenjene pešcem in kolesarjem. Kaj pa življenje in utrip v mestu? Trgovce in druge podjetnike ta čas najbolj skrbi, kako ob delih in zaporah preživeti. Sprašujejo se tudi, kako bo po napovedani spremembi prometnega režima. Ja, zdaj smo 3. leto, pozna se vsekakor, vsi si želimo, da čim prej mimo. Ja, stranka mi je fajn moteča, no, sicer smo za plankanine, prej se bo odprlo, bolj bo za nas. Ne. Malo ljudi se ustavlja v trgovinah in lokalih, se hitijo z gradbišča, ki je zagrajeno z 2-metrskimi ogradami, za pešce pa je puščen le koridor, nam povedo trgovci. Seveda, upad prometa je, moteče je, se vidimo, kako je pač pesek. Srečamo tudi ravnatelja glasbene šole v središču glavnega trga, ki pokomentira dela. Dostop do šole je malce otežen, ampak moram povedati, da starši se ne pritožujejo, otroci ne zamujajo k pouku, tako da smo se že lepo navadili, tako da večjih problemov nimamo. Ne? Tudi občani in obiskovalci so se morali na gradbišče navaditi. Drevo mi vse bilo, da so se uničili, ne? Jake niso. Pa veste, kakšna bo nova podoba? Ja, kakor vidim po tistih slikcah, gdje sem gledal, tam ne meni ni preveč všeč. Ne. To je bilo potrebno, samo ne vem, organizacija mi se zdi, da ni najboljša. Enkrat pesek ustanjuje, drugič ga navažajo. Mislim, da bo potem malo bolj zaživelo vse skupaj, ne bo toliko teh avtomobilov, ne bo gneče toliko. Ja, vsak napredek je dobrodošel. Ne? Ta hip poteka glavnina del v spodnjem delu trga.
Prišli smo do faze, ko se bo na spodnjem delu glavnega trga začela izvedba glavnega tlaka. Torej ob samih objektih bo ulit pločnik iz teraca in potem v srednjem delu bo je potekala tlakovanje z granitnimi kockami. Dela na glavnem trgu in delu Rozmanove ulice naj bi bila do zime pod streho. Naložba je vredna 5,6 milijona evrov brez davka, dobrih 220 tisoč evrov brez davka pa še arheološka izkopavanja. Občina računa, da bo 80% sredstev pridobila iz državnih virov in evropskih kohezijskih skladov, sofinancersko pogodbo pa pričakuje v nekaj tednih. V Metliki so se odločili pospešiti usklajen razvoj turistične ponudbe, zagotoviti boljše pogoje za kulturno ustvarjalnost, za kakovostno ukvarjanje s športom ter strokovno delo na področju mladine. Zato so na zadnji seji občinskega sveta sklenili, da bodo ustanovili javni zavod za turizem, kulturo, šport in mladino. V razpravi o predlogu odloka o ustanovitvi novega javnega zavoda sicer svetniki niso bili enotni. Nekateri so menili, da zavod potrebujejo, drugi so bili skeptični. Tako da jaz sem mišljenja, da bi morali počakati in da ni zdaj niti situacija, da se javna uprava v Metliki širi. Na koncu so z 12 glasovi za in 3 proti sklenili, da bodo zavod ustanovili. To je sicer šele prvi korak do ustanovitve zavoda, pravi župan. Danes je bilo prvo branje, do drugega branja bomo morali še kar spremeniti sam predlog odloka in tudi se posvetovati še z ostalimi v občinami, predvsem z uporabniki potem storitev tega zavoda. V prvi fazi naj bi zaposlili VD direktorja, ki bo pripravil vse potrebno za ustanovitev in začetek delovanja novega zavoda. Ocenjujemo, da zavod v tem trenutku potrebujemo največ zaradi razvoja turizma v naši občini. Sedaj se namreč po županovih besedah s turizmom ukvarjajo skoraj amatersko. Se njihov tic deluje pod okriljem turističnega društva Vigred in posledično ima težave s prijavami na večje javne razpise. Z ustanovitvijo zavoda želijo delo profesionalizirati in narediti razvojni preskok. Manjka nam tista neka nova moč, nove ideje, namreč glede na to, da se nam turizem zelo hitro razvija, hočemo pri tem aktivno sodelovati, ne pa biti samo opazovalci. Konec minulega leta je bila sicer pripravljena strategija razvoja turizma v Beli krajini, ki govori o tem, da mora biti Bela krajina enotna turistična destinacija, vodena iz enega centra. Tukaj se ne spremeni nič. Vodilna organizacija v Beli krajini bo RIC, absolutno, s tem se vsi strinjamo. Mi želimo izven te strategije še najti neke možnosti, da razvijamo turizem. Novi javni zavod naj bi prevzel delo TIC-a in s 3 zaposlenimi začel delati najprej na turističnem področju. Pozneje pa bi postopoma prevzel še področja kulture, športa in mladine. Iz sedanjih prostorov TIC-a pa naj bi se preselil na novo lokacijo. Pogovori že potekajo za najem oziroma odkup stavbe nekdanje Nove Ljubljanske banke na Trgu Svobode. Glavni vzrok umrljivosti med Evropejci je srčni infarkt, sledi mu srčno popuščanje. Srčno popuščanje je edina bolezen srca in ožilja, katere pogostnost v zadnjem času narašča. V Sloveniji po ocenah strokovnjakov s tovrstno težavo živi približno 30 tisoč ljudi. Srčno popuščanje je bolezensko stanje, pri katerem okvarjeno srce ne zmore načrpati dovolj krvi, da bi zadostilo potrebam ostalih organov in tkiv. Srčno popuščanje je danes, lahko rečemo, kar glavni problem moderne dobe, torej glavni problem umrljivosti in zelo, zelo resen problem, tako glede kvalitete bivanja, kot tudi finančni problem. Ozaveščanje o tej hudi bolezni je izjemno pomembno, saj je ključno, da bolniki čim prej prepoznajo simptome in pridejo k zdravniku. Simptomi so predvsem težko dihanje, ne, upad telesne zmogljivosti kot take, od znakov pa odtekanje v končine lahko, ne? Tudi simptomi se pa tudi recimo težko dihanje po noči, ležečem položaju, potem lahko je tudi izguba apetita, splošna utrujenost, pridobivanje telesni teži. V primeru pojava simptomov je pomemben posvet zdravnikom. Bistvena stvar je, da mi
kot prvo smo pozorni na vse, na dinamiko simptomov, ki se dogaja. Če je to prvič ali če se to dogaja že v sklopu že dokazanega srčnega popuščanja. Tako da torej, nam je cilj odkriti vzroke, torej etiologijo vzrok, kaj je pripeljalo srčnega popuščanja in potem te vzroke zdraviti. Zdravljenje morata spremljati tudi sprememba načina življenja z redno in zmerno telesno dejavnostjo, zdravo prehrano ter opustitev razvad, kot so kajenje, prekomerno pitje alkohola in prenajedanje. Jubileje proslavimo na različne načine. V društvu vinogradnikov Kostanjevica na Krki so se v 25-letnici odločili za ponatis knjige njihovega rojaka Jožeta Likarja Naš cviček. Dogodek so proslavili z okroglo mizo v kleti galerije Božidar Jakac. Prvič je Likarjeva knjiga izšla leta 1955 in je s svojimi nasveti še vedno aktualna, pravi zaslužna profesorica Slavica Šikovec. Sodelovala je tudi v delovni skupini, ki se je borila za priznanje cvička PTP v Bruslju. Uspeli smo ga postaviti tako rekoč na prizorišče kot posebneža, ki je najbolj zdravo, ker ima najmanj alkohola po naravi, da je najbolj zdrava alkoholna pijača. Vendar v skromnih količinah je poudarila. Najbolj pomembno v priznanju cvička je, da je omejen njegov okoliš pridelave. To je bila večna borba med levim in desnim bregom Save, kajti cviček je bila zanimiva blagovna znamka in jasno, da vsak si bi želel imeti. Ne. Tako da potem bi bilo to rešeno in mislim, da je prav, da to tako ostane. Kot je znano, je bitko za priznanje cvička PTP takrat vodila vinska klet Krško, ki letos praznuje 90 let. Ponatis knjige Naš cviček je hkrati poklon temu jubileju. V društvu podeželskih žena Dolenjske Toplice so dejavni na več področjih. Med njimi je vedno bolj prepoznavna folklorna skupina, ki je prvih 10 let delovanja obeležila s prireditvijo s številnimi gosti z vseh koncev Slovenije. Topliški folkloristi svojo glasbo in plesom oblikujejo marsikatero prireditev v občini in širše. Seveda, spodbuda je prišla pred 10 leti na občnem zboru društva, da ne bi vedno samo pekle in pa delale, da bi katerka se tudi malo poveselile in kaj zaplesale. Njihov naslednji izziv je, da v folklorno skupino privabijo čim več mladih. Tudi praznovanje ob jubileju je bilo zanje poseben dogodek. Potrebno je bilo kar nekaj dela, par mesecev, par let, pa še vedno, katerkrat misliš, da ne bo šlo čisto gladko, brez napake, ampak mislim, da danes smo se odrezali dobro, brez napake. Tako smo me občutile. Ker so v prvem desetletju dosegli zastavljene cilje, so njihove misli že usmerjene v prihodnost. Najprej imamo, da bi našo ekipo malo pojačali, kar se tiče moškega dela, ker smo predvsem ženske, seveda 3 moške smo zdaj dobili in mislim, da bo današnji nastop morda pripomoril, da se bo še kater premislil in nam priklopil. Posavski kandidati za poslance na listi Desus so predstavitvi programa stranke v Brestanici izpostavili še določene lokalne prednostne naloge, za katere bi skušali dobiti državno podporo. Ferdo Pinterič iz Brežic je izpostavil infrastrukturo. Da so Brežice kot občinsko središče, edino občinsko središče od Hrvaške meje do Ljubljane, ki nima izvennivojskega križanja cestne in železniške infrastrukture. In ta projekt mislim, da je eden ključnih tudi zato, ker se navezuje na gospodarsko cono Brzina. Vlado Bezjak, kandidat v občini Krško, bi si prizadeval za čimprejšnjo gradnjo odlagališča radioaktivnih odpadkov in izvedbo posvetovalnega referenduma za drugi blok jedrske elektrarne. Želim si tudi, da v Sloveniji pride do ustanovitve pokrajin in da bodo ljudje dobili pošteno plačilo, da bomo lahko dostojno živeli. Zavzemal se bom, da država in lokalne skupnosti več finančnih sredstev namenijo za šport za vse generacije. Sevniški kandidat Jože Vežnidarič se bo zavzemal za zdravo okolje, potem za ljudi, ki so starejši, za zdravstvo, socialo. Mislim, da je tole ena taka stvar, ki bi morala biti v naši prelepi Sloveniji še bolj vrednotena, seveda pa tudi za pokojnine, ki jih smo si nekako zaslužili.
3. junija bomo videli, katerih 90 kandidatov bo sedlo v poslanske klopi. Za danes pa vam iz uredništva novic želimo prijeten večer.